Jaz upam, da vam je bil danes malo drugačen format videa, tudi všeč. Prihodnje bomo mogoče kaj tazga ponovili. Jaz moram reči, da se mi je kar uresničila ena življenjska želja, da smo šli s fokusom RS na sneg. Že spet. Že spet, ja. Ker sva že tokrat rekla, zdaj pa zadnjič vozva RS-a, ampak evo. Danes je prišla spet ta priložnost. Hvala Roku iz Hartjunda. Poglejte tudi na njegov kanal Roko Stanšek na YouTube. Tudi on dela zelo hude videe. To je to. Subscribejte pa se vidimo v naslednjem vlogu.